Torej, dobrodošli na tretjem predavanju letošnjega letnika Inštituta za delavske študije, ki se letos posveča intelektualcem. Danes je z nami... Danes je z nami Marko Zajc, raziskovalec na Inštitutu za novejšo zgodovino in pa profesor na Fakulteti za humanistične študije v Kopru in tudi vodja programske skupine Politična zgodovina na inštitutu in se bomo posvečali 80. letim in slovenskim intelektualcem in njihovemu diskursu krize. Tako da, Marko, predajam ti besedo. Hvala, Nisa. Najlepša hvala za povabilo. Jaz moram reči, da sem prvič tukaj. Sem očaran, sem super, hodim okoli, opazujem, super mate plac. In tudi prvič predavam pri... Inštitutu za delovske študije, tudi to mi je všeč. Se tudi zahvaljujem, da ste me povabili. Pa v kratkem se vas je dosti nabralo, zdaj imam mogoče mečkam treme. In tudi prvič v kakršnem koli skvoto predavam. Kot ste videli, jaz sem Marko Zajc, jaz se ukvarjam se z politično zgodovino. No. Jaz sem se najprej ukvarjal z 19. stoletjem, pozno Habsburško monarhijo in se ukvarjal z mejnimi študijami, slovensko-hrvaško meja, političnimi odnosi. Potem sem malo skočil tudi staro Jugoslavijo po nemarnem, nikoli se nisem ukvarjal s kakšnimi vojnami. Za zadnjih 15 let recimo pa sem, 12 ali pa kaj takega, sem pa zakoračil globoko v sodobno zgodovino. In se začel ukvarjati z politično mislijo, intelektualno zgodovino konca 80-ih let. Moram reči, da zaradi tega moje predzgodovine raziskovanja sem gledal povsem drugače, drugače kot tisti, ki so se ukvarjali bolj s tem. In v zadnjem času celo ukvarjam tudi z 90-imi leti. Zdaj, to, kar sem jaz se odločil, da vas zdaj bi vam predstavil, je v bistvu ena... je del nekega večjega mednarodnega projekta Mapping Crisis Discourses in East Central Europe, ki je stacioniran ta projekt na Budimpešti, na Democracy Institute, CU. Kot veste, v Budimpešti je pač od CU je bore malo ostalo zaradi Orbanovega pritiska in imajo pa še nek inštitut za democracy, kjer imajo ta projekt. In k tem projektu me je pritegnila tudi še eno kolegico z inštituta, naša sodelovka Izidora Grubački, ki je tudi ena izmed pred kratkim doktorirala na CU-ju iz politične misli, feministične politične misli med obema vojnama. Vodja tega, sicer tukaj nisem napisal, vodja tega projekta, tudi duhovni vodja in idejni vodja, Balazs Trešeni, ki je eden izmed vodilnih teh vodilnih preučevalcev politične misli intelektualne zgodovine v srednji Evropi. Skratka, ta knjiga, ki je v nastajanju, Never Ending Story, in šla bo letos, Crisis Discourses in East Central Europe, je pač nek zbornik, po domače rečeno. Ima neka dva dela, prvo je medvojna kriza telesa in duše, kot se reče, skratka tista kriza, ki je med obema svetovnimi vojnama v 20. stoletju pač predrugačila svet in kriza tranzicije v in iz socializma. Skratka, tudi kriza, vprašanje krize in spostavitev socializma in vprašanje krize in izhod iz socializma, če lahko tako rečem. Ta rdeča nit te knjige je pač ideja, da je kriza eden ključnih pojmov politične modernosti in diskurs krize je tukaj vidijo kot okvir časovne in prostorske organizacije, sledijo predvsem misli nemškega utemeljitelja, pač pojmovne zgodovine, ga izmed utemeljitelja pojmovne zgodovine, Begriffsgeschichte Reinharda Koseleka, ko je v enem tekstu, ki je v bistvu kar pomemben, napisal, da je pač koncept krize orodje, ki ga uporablja nova družbena skupina, da utrdi svoj simbolni položaj in preoblikuje razmerje moči. Seveda ta tukaj je to neko izhodišče.
V tem projektu se pač sprašuje, kako diskurs krize reproducira kontinuitete in vzorce v regionalnem političnem mišljenju in izkušnjah zgodovinskega časa. Skratka, koliko je kriza kriza, kako krizo vidimo, kako krizo dojemamo in ali je res to zgolj orodje, ki ga pač neka nova skupina uporabi, da utrdi ali pa svoj položaj in ali si je diskurs krize nekaj, kar je vedno prisotno, no? Vedno je nek diskurs krize. Ena izmed teh idej, ki je tudi Balázs Tešeni tukaj izpostavil v kontekstu primerjalnih študij srednje vzhodne Evrope, je, da je diskurs krize se nanaša na dva načina identitetnega diskurza v teh predvsem nacionalističnih diskurzih krize. En je postromantični model, kjer se seveda intelektualci, tisti, ki izluščijo skrito potencialnost naroda, iščejo bistvo naroda, kontrastirajo s tem dejansko s to neautentičnostjo, ne, oddalili smo se od bistva naroda in mobilizirajo neko ustvarjalno manjšino, skratka, to je njihova ideja, da je treba najti novo v preporodu svoje lastne skupnosti novo moč. Drugi del je pa kritični model identitetnega diskurza, kjer se zavraža te metafizične scheme, se poudarja prelomi, ruptures, in identificirajo v zgodovini, kaj je šlo narobe in kot korenina krize in poskušati zdaj na novo nekaj spremeniti. To je ena taka ideja, ne, videli bomo, kako se to obrača kasneje. Zdaj, jaz sem si izbral eno posebno zgodbico v tem projektu o krizi in sem tudi napisal nekaj tiste stvari, ki sem jih bolj spoznal v zadnjem letu in začeli so me zanimati ravno ljudje, ki jih niti nisem pretirano maral in to je bil pač krog nove revije, ampak še prej, ne? Dejstvo je, to se tudi jaz sem dovolj star, da se tega spomnim, kajti v 80-ih sem bil mlad, rojen sem leta 75, bil sem otrok, ne? Da je diskurs krize v Jugoslaviji dejansko obstajal in bil zelo prominenten v 80-ih letih. Recimo, kot je napisal pač profesor za sodobno zgodovino, Božo Repe, da beseda krize se ni uporabljala do srede 80-ih let, predtem so rečili, da je to stabilizacija lastne sile, dejstvo pa je bilo, da je vsa ekonomska kriza dejansko že udarila, že kmalo po Titovi smrti, kar so najbrž tudi sen seznanjeni s tem. Kot pravi Repeso, je prvič bila kriza uporabljena za opis ekonomskih izzivov in kot prvega je Repe citira hrvaškega ekonomista Branka Horvata, ki je napisal knjigo Jugoslovanska družba v krizi, ki je napisal politični sistem in postal glavna ovira za gospodarski socialni razvoj, kar je bilo takrat že kar še zmeraj kar radikalno. In seveda v drugi polovici 80-ih se ta krizni diskurs razširil v javnosti. Zdaj tukaj Repe nima 100% prav, ker o tem so pisali tudi drugi, predvsem ekonomisti že v začetku 80-ih, ampak recimo, da niso prišli toliko do vpliva v kakšnih člankih, že tudi en, ki ga bom omenil, je pisal o tem. To je ravno to, ne. Zdaj, če vzamemo, kaj je Branko Horvat napisal kot ekonomist, je pač konstatiral, suho pripomnil, in dejstvo je, tudi tisti, ki so takrat živeli, ki smo živeli, da je kriza je bila realna, predvsem ekonomska, zmanjšanje proizvodijo, produktivnost ima negativno stopnje, realne plače padajo, izvoz zastane, brezposelnost, inflacija, recimo za leto 83 se poveča za 60%, kar je, recimo, če se zdaj spomnimo, ko smo imeli v Evropski uniji neko večjo inflacijo, pa je že velik problem, vpliva na življenje ljudi, pomankanje dobrin, nekaterih stvari se ni dobilo v trgovinah, čeprav pol kasneje v slovenskem kontekstu to več ni bo tako preče, no, in napetosti. Tako je pač Branko Horvat to definiral, že takrat sredi 80-ih let. To ilustriram tudi zato, da povem, da ta kriza je pač dejansko obstajala in je lahko vsak videl in je izhajala predvsem iz ekonomskih težav. Zdaj, moja zgodba se v glavnem dogaja vsaj v začetku leta 1986, ki je bilo eno tako simpatično leto. Je bilo leto v jugoslovanskem socializmu oziroma leto kongresov, kjer so se poklopili vsi kongresi vseh družbeno-političnih organizacij, kar pomeni Zveza komunistov, Socialistična zveza delovnega ljudstva, Mladina, sindikati.
To so bili na republiških nivojih in na nivojih samih, na nivojih države. V tem času, še zlasti v velikem partijskem kongresu, ki je potekal junija, so začeli ta diskurs krize dejansko uporabljati tudi visoki partijski funkcionari. Pisalo se je izhodu iz krize, kako bomo to krizo rešili, mi še nismo mogli tega ignorirati. Več ne govorijo samo o stabilizaciji, težavah in tako naprej, ampak zdaj imamo že tukaj pravo krizo. Oni posvojijo diskurs krize. Mimo grede to tudi seveda čas, kar je pomembno, da pridejo tisti novi voditelji, nova generacija ljudi, med njimi seveda tudi takrat kot vodje republiških partij, med njimi dva človeka, ki, kot sta Slobodan Milošević, pač bančnik, bivši in predtem šef Zveze komunistov Beograda in Milan Kučan, ki ima pa tudi že prej več funkcij v različnih družbeno-političnih organizacijah. Zdaj prehajam na te moje čudovite ljudi, ki jih nekoliko je pretirano, moram reči, ne. So mi bili zanimivi zato, ker jih dobro nisem razumel, ne vem, če sem prišel do tega, da jih razumem, zato sem jih začel tudi preučevati. Krog nove revije. Ne? Krog nove revije, kot vidite, tukaj najbrž tudi vi mogoče prepoznate nekaj obrazov, poskušal sem najti sočasne fotografije, je bil krog v bistvu tako imenovane kritične generacije. Ne? Tukaj je šlo za krog kulturnikov in tudi družboslovcev. To je ena taka zanimiva sprega, ki so večinoma se uveljavljali in se uveljavljali tudi kot kritični ali nekonformistični ali celo disidentski intelektualci, čeprav disidentstvo v primerjavi z vzhodno Evropo pač ni bilo toliko izpostavljeno. Tukaj mogoče bi lahko edin si zaslužil Jože Pučnik, ki je bil dvakrat zaprt, ker je pač na svojih pozicijah vztrajal. In to obakrat, ko je se je ukinila revija 57 in ko so se ukinile Perspektive, so obakrat zaprli Jožeta Pučnika, ker je pač pisal sociologa, ki je temi Pučnik se kasneje emigriral, ponovno deštudiral in tudi predaval v zahodni Nemčiji in potem se vračal kot kritični intelektualec v 80-ih letih. Skratka, v bistvu kritiki sistema socialističnega samoupravljanja zagovarjali so počasi že vrednote zahodne demokracije, samo ni nujno vsi. Posvojili so diskurs srednje Evrope, ki je postal zelo popularen, ko je leta 1984 Milan Kundera objavil svoj znameniti esej Tragedija srednje Evrope, kjer je izpostavljal to pozicijo srednje Evrope med vzhodom in zahodom, to nesrečo srednje Evrope in tudi Habsburško dediščino, nek način revival tega. Recimo, v kontekst diskurza srednje Evrope pri nas vsaj na kulturniškem nivoju gre za odkrivanje korenin mitteleuropskega kavarniške kulture, recimo, in obenem, recimo, odkrivanje Plečnika, recimo, pade noter v to in v ta kontekst. Večino teh, ki so se ukvarjali z humanistiko in s teorijo, so nekako, tako kot v vzhodni srednji Evropi, njihova misel temeljila na fenomenologiji oziroma na heideggerijanstvu na nek način, predvsem Urbančič in Tine Hribar, kar je že jih je pripeljalo seveda že samo po sebi v nek tak opozicijski položaj, čeprav ti ljudje so pač bili na nekih inštitutih, mislim, takrat je v Jugoslaviji celo tako, da se je, če so nekoga umaknili iz faksa na inštitut, se je slišalo kot to velika degradacija, ne, tudi na splošno jugoslovanstvo, tudi v Beogradu. Ne. Tako da so ljudje, ki so celo to zanikali, mislim, da je bil France Bučar kasneje ga omenjal, ko ni hotel sprejeti take službe, ker njega pa ne bodo degradirali. Tako da, seveda zraven so bili tudi pesniki, pisatelji kot Jančar, Niko Grafenauer in Rožanc, recimo. Mogoče več povem. Ena izmed stvari,
kot sem prej omenil, je tudi tradicija oziroma politična misel Dušana Pirjevca Haca, ki ga poznamo iz različnih zgodb, kot predvojnega mladega komunista, kot partizanskega poveljnika, kot nekoga, ki je nekonvencionalno gažural skup z Vitomilom Zuparom in Brejcem in so ga zaprli za pol leta. Vitomil Zupan je slabše odnesel, Brejc tudi. Leta 1948 zaradi tega džovka o tem, da so Rusi na mejah. Obtožili so jih seveda da so delali orgije in bili proti morali in tako naprej. Ampak on je potem šel študirati literarno teorijo in filozofijo, postal profesor, postal zelo ugleden, se zapletel v ene polemike v začetku 60-ih let, bil zelo na liniji z svojimi partizanskimi kolegi, ki so bili takrat v vrhuški Slovenije, na kar se je z njimi potem malo sprl proti koncu 60-ih let in začel odkrival tudi on Heideggerja in ga na čuden način fuzioniral tudi s Kardeljem, ampak o tem ne bi. Ampak to res, ravno v tem, pri tem, ki ga je zanimal narod. Ne? In napisal je čudoviti esej, ki se čudovito bere, ker mislim, človek je bil res fenomenalen, o, mislim, da je problem naroda ali vse je v narodu. Tudi leta 1969 ne bi šlo, ampak mislim, da je šlo samo v problemih, potem pa so še enkrat kasneje izdali po njegovi smrti. Zdaj, on je videl dva nivoja naroda. Kaj narod je? To ga je tudi fasciniralo. Podobno, kot je kasneje fasciniralo narodno vprašanje novorevijaše, ki so ga takrat pač kot velikega karizmatičnega profesorja zelo cenili. On je dal najprej, Jarot je po eni strani je trdil ima dva nivoje, kompleks primordialnega, primarnega, etničnega, tistega, kar je čustveno, kar človeka dotakne. Ne? In na drugi strani, ne, to je tudi pride ta heideggerijanski moment, je tudi organizira sistem moči, racionalizacije, kibernetika, kar je tudi ta heideggerijanski pojem. Zato so tem, pač me te stvari zanimajo kot politična misel, globočine, fenomenologije, se pač nisem sposoben poglabljati, mi je prav žal. Ampak toliko pa že, da povem. No, skratka, on je odkril, da je to odprtost, da narod se lahko investira kot država, kot tehnologija, ali pa nekaj, kar je človeku blizu, primordialno, izhaja iz tega, narod je celo pisal, na, pomišljaj, rod. In ta odprtost med debel modusom, seveda tukaj je citiral tako, Kardeljevo, začel je seveda z Renanom in kaj je narod, Kardeljevo to, tudi Seton Watsona recimo, ampak Kardeljevo pač narodno vprašanje zelo in ga fuzioniral s temi heideggerijanskimi idejami. No, on prav, kar je zanimivo, ta odprtost med tema modusoma nacije vidi kot nekaj mogoče celo pozitivnega, to je moja interpretacija, in ta delitev je konec nacije na nek način, kot je obstajala. Ko se bo ta delitev izvršila, bo narod v kardeljevskem smislu, Kardelj tudi piše o koncu nacije, ne, narod bo izzvenel, ko več ne bo potrebe in ko bo pač faza socializma prišla v naslednjo fazo. Ampak Dušan Pirjevec je o tem pisal na način, kjer ni na nenacionalističen, je to fasciniralo na ne tako nacionalističen način, ko so pisali kasneje. To njegovo teorijo so zgrabili njegovi mlajši kolegi, tudi po njegovi smrti, predvsem Urbančič in Tine Hribar. In sta z tega, Tine Hribar v nekem intervju jasno pove, mi smo na tem nivoju postavili osnovo za slovensko samosvojitev. Urbančič zdaj pravi, ja, narod, nacija, v tem smislu nacija, razdeli narod in nacijo razdeli, je sinteza etnične, socialne, ekonomske moči, sistem moči, ne, in se dokonča z ustvarjanjem nacionalne države. Ne. Zdaj, če je bil Dušan Pirjevec celo dejansko razmišljal o tem na svoj način, bil kritičen do tega, konstatiral, kaj se bo zgodilo v prihodnosti. V bistvu tudi, če pomislimo, kako ljudje doživljajo v kakšnih večkulturnih skupnostih, v nekem melting potu, narod nam je to lahko blizu in potem, kako je lahko, vem, v neki Ameriki narod dobesedno tehnologija in moč, na drugi strani je nekaj zasebnega. Ne? Saj tako sem si jaz interpretiral. Pa je Urbančič to videl kot stopnjo, ko lahko skočimo tem, mi rabimo se dovršiti, da bomo res
z ustvarjanjem nacionalne države. Seveda, stari partizani bi rekli, sej smo iz leta 45 dobili svojo nacionalno državo, kot je Kardelj, recimo leta 46 pri odprtju skupščine rekel, Slovenci smo dobili nacionalno državo in smo se vključili v demokratično in socialistično Jugoslavijo. Ne? Mislim, takrat ljudsko rekel, Jugoslavijo. In smo postali državni zedino na Slovenijo na nek način uresničeno. Ne? Tudi Kardelj se je postal ta nacionalno dolgo trajanje. In v teh razmerah je to, v teh smislu je tudi razmišljal Pirjevec, ampak Urbančič seveda tukaj že razmišlja, da bi bilo pa treba iti še naprej. Ne? Seveda, Pirjevec je govoril o prešernovski strukturi, o narodu brez države, o tem je dosti pisal in dosti predaval. Slovenci pred letom 45 bili reducirano, blokirano gibanje in obstoj naroda je lahko se manifestiralo po njegovem mnenju samo skozi poezijo in literaturo, kar seveda historično ni čisto res, kajti slovenska politika je obstajala že vsaj v parlamentarno politiko od leta 1848 in že prej lahko rečemo, da je šlo za neko vrsto političnega delovanja, ampak pustimo. Na tej fazi je že mladi Dimitrij Luper, ne tako mladi recimo, ampak vsem izpostavil svoj idejo slovenskega kulturnega sindroma zaradi političnega življenja, ima slovenska literatura vlogo politike in takrat je bil Luper še celo dok koncizen, da je rekel, zato je slovenska literatura večinoma slaba, ker ima vloga politike, fajn mi bilo, da se bi od tega ločila, ne? Čeprav potem je imel malo drugačno mnenje. Seveda, kot nekje pravijo, Nova revija je bila več ali manj moška druščina, večkrat so uradnikovali za šankom v Medexu, kjer je danes kaj parlament pap, ali kaj že tam. Medex je bil čudovit lokal, v katerem se še jaz, ko sem študiral v drugi polovici 90-ih, še nekaj časa obstajal, kjer si lahko dobil 0,5 šnopca, te tako je dalj pa, skratka, alkohol se je pil, sami priznajo, da so urednikovali za šankom, tudi v teh intervjujih in da so bili sproščena druščina, tudi spomenka Hriba rekla, večinoma moška, ampak so pa bile nekatere ženske, so bile izredno pomembne in to so vsaj tri, jaz naštev, jasno, spomenka Hriba, ki je tudi bila ena izmed najbolj prominentnih osebnosti tega kroga, ne, s svojimi, s tem, ko je odkrila povojne poboje, ko jih je obrnila, ko je preštudirala na nekakšen moralističen način slovensko zgodovino, tudi s pomočjo fenomenologije in svojega pač filozofskega moža Tineta Hribara poskušala narediti neko teorijo oziroma naredila teorijo o sprave, nacionalne sprave, ki je kasneje, kot veste, celo na neki čudni način postala ideološka hrbtenica politike spomina neke nove države. Ne? In ona je pisala vsej krivda in greh, kjer ugotavlja, da bi to bilo potrebno priznati in ne samo to, da so povojni poboji bili, ampak da bi morali obe pač protirevolucionarna in revolucionarna stran se spraviti, vsak priznati svojo napako in potem bo ta latentna državljanska vojna nehala. Skratka, to je to pomovanje naroda kot neke kolektivne osebe, kot nekega subjekta, ki se dost ne premika čez zgodovino in je sam sabo skregan. Jasno, da je v svoji osnovi nacionalistična v tem smislu, da predvideva, da je na nek način primordialna, da je nacionalna identiteta lahko sem ena in od nekdaj skoraj da, no? Ali pa vsaj od zelo dolgo, ali pa perenialno. No? No, druga ženska, ki je tukaj zelo pomembna, je Lenka Puhar, ki je študirala psihozgodovino, mislim, drugače je tudi bila zelo že zgodaj, čeprav je, mislim, da seveda bila v zvezi komunistov in tudi taki družini, da je bilo to normalno, je študirala v ZDA psihozgodovino, ampak že kot študentka je prevedla Orwellovo Živalsko farmo, in mislim, da je bila že imela en svoj način dosti feminističnega antikomunizma, ki pa vsaj takrat še ni šel nekakšne res. Bil en poseben antikomunizem. In drugo seveda, backbone neke organizacije delala Manca Košir z uredništvi z intervjuje. Ne? Tako da toliko o tem, da ne bomo rekli, da so bi samo moški, ampak jaz mislim, da ste izjemno pomembne in stvar funkcionirala po moje ne bi tako dobro, kot je. Jasno je, v Novo revijo so ustanovili tudi ravno zato, da imajo opozicijo pod kontrolo. Ne? Oni so
prosili več let za to neko novo revijo, so rekli, mejte, jasno je, da so kontrolirali službo državne varnosti in o tem tudi čudovito pišejo na neki sodobni popularni desničarski zgodovinari, kot recimo Omerza, ki je mimo grede bil tudi včasih, ravno v tem času, mladinski aktivist pri Mladini in del SMS. Prej, pustimo. No, za nas je pomembno, tukaj pride malo bolj z opernim zadevom, Bučarjeva družboslovna pravniška kritika, ki je, ni toliko na duši pa na narodu, ampak Bučar je bil dost stvarn človek in je pač v glavnem se na sistemsko teorijo, pa na Habermasa, pa na Lumana naslonil in ugotavljal, da je zagovarjal v svojih knjigah tudi o samoupravljanju, ki je vsaj začetka v 70-ih, 60-ih imal resno, kot avtonomijo usklajenih podsistemov z odgovornostjo, vidnimi rezultati, vzdrževati sistem, ki bi omogočal dinamično samoorganizacijo različnih interesov in tako naprej. In potem, kot je postal zelo kritičen, je povedal, da Jugoslavija je samo simulakr pluralizma, da sistem je še zmeraj odvisen od centralnih institucij, skratka bil je kritično centralne oblasti do in seveda do Zveze komunistov, ki ima vse niti v roki in dajo zelo zoprne, za oblast zoprne usporednice s nekdanjim kraljevim režimom, kar res niso imeli radi oblastniki v danjem času. Drugač pa Bučar je jasno bil malo starejši od njih, ki je bil dovolj star, da se je tudi udeležil partizanskega boja in bil celo na koncu leta 45 bil nekaj časa v Ozni, tako da človek nikoli ni imel nič proti partizanu, ki je pa sistem kritično obravnaval. Zdaj pa pridemo k tej moji anketi. Uredništvo Nove revije je tam pred novembra 1985 se odločilo, da bo naredilo neko širšo anketo o vzrokih družbene krize v Jugoslaviji in so povabili strokovnjake, ekonomiste, sociologe, napisali javni poziv, 38 osebnosti, med njimi samo ena ženska, kar pove več o njih, kako so ženske dojemali. In napisali njim neko vprašanje. Tri osnovne skupine vprašanj so bile, nacionalno vprašanje, posameznik, družba in gospodarski sistem. Ampak seveda novorevijaši ne bi bili novorevijaši, če ne bi seveda to bolj natančno razložili. In France Bučar je v bistvu postavil 9 hipotez, ki ne bi bila izhodišča za vse te, za te intelektualce, ki bodo razmišljali tuje in domači o jugoslovanski krizi. Skratka, jugoslovansko krizo vzame kot dejstvo. Jugoslovanska kriza in država seveda je zrasla iz narodnoosvobodilne borbe, partizan Bučar, za njega to ni spravno. Rekli so, da bodo zgradili enakopravnost, demokratično državo, socialno pravičnost, ampak so se malo nekim je ratalo, nekim ni ratalo. Velike stvari med prihodnosti in realnostjo. Ne? Med vizijami in realnostjo velike razlike. In zdaj prva hipoteza, tako je udari, nacionalno vprašanje je temeljno vprašanje Jugoslavije. Za njega nacionalno vprašanje, zaradi tega je razpadla Habsburška monarhija, tako on trdi. Zdaj, kaj Jugoslavija lahko postane, skupnost narodov ali enotna država, kaj sploh nas druži, ali je takoj začel leninizem, zelo je rad uporabljal besedo leninizem in bolševizem, kar je seveda oblastnika zelo jezilo, ko se rajši uporabljal samoupravni besednjak. Skratka, ali demokratični centralizem prepričuje reševanje nacionalnega vprašanja v Jugoslaviji, skratka, videl je v sami osnovni strukturi Zveze komunistov največji problem tukaj, prvi hipotezi. Skratka, ključno je soglasje, soglasje je konstitutivni element Jugoslavije, zato je pa treba na novo definirati, kaj v federacijo spada in kaj v federacijo ne spada. Druga hipoteza, spet demokratični centralizem, služi le partiji, seveda to je nezdružljivo z osnovnimi rečeji demokracije, ker vsak odloča o svojih interesih. Vprašanje tretje hipoteze industrijske demokracije ne dopušča avtonomije podjetij. On je to dejansko dosti študiral in delal, o tem je kar nekaj vedel. In ta gospodarski kaos je posledica krize hierarhije Zveze komunistov, ki je pa seveda nezdružljivo s sodobno gospodarstvom
In seveda avtonomija gospodarstva je pomembna. Ne? Zdaj, tukaj bi lahko že videli kakšno idejo, ni šel tako daleč, da bi rekel, da je bilo treba privatizirati, ampak začnemo z avtonomijo gospodarstva. Ta avtonomija seveda ni bila mišljena pri njemu kot avtonomija samoupravljavcev, ampak podjetij. Četrta hipoteza. Globalni, tukaj pa gre v svet. Globalni gospodarski sistem, kriza zaradi nasprotja med omejenimi viri, prostorom je tu. To je, so že takrat vedeli, da je kriza, kriza okolja. Socializem pa je problem, pravi, ne ponuja rešitve in regulira gospodarstvo na administrativen način, sicer hoče spostaviti socialno enakost, ampak za kakšno ceno. V bistvu pride nadijen tak mental loop. Gospodarstvo socializma je bremenjeno z enakimi napakami kot kapitalizmu, ampak še hujše, ker ima še večje iluzije. Zdaj za pet, svoboda posameznika je seveda tukaj v nasprotju z idejami partije, svobodni intelektualec je s tako družbo nezdružljiv in družba v bistvu trdi, da je napredna, ampak je konzervativna, kar je bo tudi ideja recimo od Pučnika kasneje. Šest, Jugoslavija je lahko samo, to je kulturno-nacionalni moment, skupnost narodov ne more biti unitarna, združena jugoslovanska kultura, čemer se je dejansko pisalo vsaj v začetku 80-ih dosti v Beogradu in Zagrebu, torej ni mogoča. In ne samo, da so Slovenci ogroženi, zaradi militarizma so ogroženi tudi Srbi. Ta jugoslovanski militarizem je sprožil ta leninizem, ki je seveda najhujši. In to so oni odkrito napisali. In to ste potem po svoje vidi, koliko so v tistem trenutku že lahko tudi kritiki napisali. Ne? Pa ni bil noben problem s tem. Sedem, geopolitični položaj Jugoslavije pravijo, da pač mednarodni status quo ohranja, ampak država, ki se zanaša na pomoč Zahoda, pač ne more obstajati, če je to njen edin smisel. Ne? In tako, da tudi ni dobro. In seveda hipoteza 8, dolgovi, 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 to bo treba odplačati. Na zadnji hipotezi pa predvsem on pravi, da kriza ni zgolj ekonomska, ampak kulturna, politična, odmik jugoslovanski model je umik od evropskih kulturnih vrednot, posameznik je subjekt družbenega razvoja, ne le objekt, v evropskem razvoju, skratka, tukaj predstavi jugoslovanski sistem tako zelo kot model. Ja, Lisica, se bom končal s tem zdaj, bom še popolj na naslednji slajd. Skratka, trenutno evropski koncept razvoja sam po sebi je v krizi, ampak kriza tega evropskega koncepta je popolnoma drugačna narave kot kriza bolševizma. Zdaj, bolj zabavno je, koliko so ti ljudje povabili leta 86. Najprej so šli pogledati okoli sebe in so povabili Jožeta Pučnika, ki je se takrat vozil dosta v Slovenijo in že tudi objavljal v njihovi reviji. Vladimir Reženšek, sociolog in psiholog, ki je nekonvencionalen, ki so ga tudi povabili, in Veljko Rus, ki sicer ni bil v ožjem krogu in je znal zmeraj svoje razmišljati, ampak se mi zdelo zanimivo. Ostali Slovenci so tudi zanimivi in so dali zelo različno, od Aleksandar Bajta, ekonomskega strokovnjaka, zelo uglednega pravnika Ljuba Bolcona, France Klopčič, ki je pomemben, ki se je tudi o tem odzval, kot en zelo dogmatski komunist, ki je preživel od 20-ih let pa do 50-ih let v Rusiji, bil tudi večkrat v Gulagu, ampak ostal zelo prepričan komunist. V tistem času eden izmed liderjev novih družbenih gibanj Tomaž Mastnak, ekonomist, senior, seveda Gregor Tomc, ki je bil tudi del širšega kroga nove revije, deloma tudi zato, ker je bil sam dosti antikomunističen v njegovi misli, deloma pa tudi zato, ker je bil povezan, ker je brat od Alenke Puhar, polbrat. In seveda starosta slovenska kulturniška Josip Finbar. Potem so povabili Slovenci iz tujine, Borisa Pahorja, pisatelj iz Trsta, Pirjevca, zgodovinarja Ljuba Sirca, ki je bil seveda obsojen kot nasprotnik jugoslovanskega režima leta 47 in je potem šel v London, tam bil ekonomski strokovnjak. To so Slovenci. Zdaj, naslednji so srbski intelektualci. Srbski intelektualci, vsaj
so večinoma ali nekdani praksisovci, dosti izmed njih, kot Mihajlo Marković, Tadić, tudi Stojanović, dosti izmed njih so, so se kasneje odmaknili in so približali bolj nacionalizmu, ali nekonvencionalni tudi intelektualci Kosta Čavoški, ki je skupaj z Koštunico napisal eno knjigo o monizmu in pluralizmu in bil zato pač viden kot opozicijski. Seveda srbski znani pisatelj in en izmed liderjev srbske tedanje kulturniške opozicije Dobrica Čosić, ki je bil z njimi v čudovitih odnosih do takrat. Vladimir Dedijer, ki je živel v Ljubljani in bil pač biograf Tita in potem tudi malo v nemilosti. Nikola Milošević je pisal v sindikatih, Nebojša Popov tudi zelo pač nekonvencionalni profesor, ki se ga umaknili z univerze sred 70-ih let in Neco Jovanov pa tudi bil kritičen. Skratka, srbski intelektualci je bilo kar dost. Hrvaške so imeli zelo smešno izbor sociolog županov. Marjan Vejvoda je bil en arhitekt. Rudi Supek je tukaj najbolj pomemben, ki je pač en izmed voditeljev praksisovcev. Marjan Korošič je pa en izmed prvih ekonomistov, ki je v krizi sploh pisal v začetku 80-ih let. In so pa z Kosova so poobili Envera Džadžekuja, ki je bil profesor in pesnik. In tako se potem jugoslovanski povabljenci nehajo tukaj. To bom pa ksnej komentiral. Potem so pa rekli, let's think big. Zelo so cenili disidentske emigrante in so pisali Lešku Kolakovskemu, Milanu Kunder in Česlovu Milošu. Poobili so nekatere mednarodne intelektualce Zahoda, pri čemer so imeli tiste, s kateri so imeli kontakte, ali pa ene, ki jih ne razumem, kako so tukaj. Recimo, Fritjof Kafra je en new age-ovski fizik, ki piše knjige o spajanju moderne fizike in Tao. Deborah Duff Milenković je bila sociologa oziroma ekonomistka, ki se je hodila dejansko v Jugoslavijo in preučevala ta sistem iz Amerike, drugače bilo v Barnard College v Jameskem College v New Yorku in je sodelovala z Bučarjem, zato je prišla. Thomas Lukman, ki je bil povezan tudi z sorodstveno z Slovenijo, zelo lepa v arhivu službe državne varnosti je pismo, kjer se Lukman izogiba, da noče sodelovati, ker ne ve dovolj v Jugoslaviji in tako naprej. Ne? Drugač pač, kot veste, on je prominenten nemški sociolog. Potem so pisatelji pesniki Zahoda, dost kritik Hans Magnus Enzensberger, ki je bil en zahodno-nemški pesnik in seveda Peter Handke. Handke je tukaj poseben, zato ker je imel zelo rad hodil v Vilnico, na vse te festivale, njegova mama je Slovenka, ali je znala slovensko, no, zlata mečkom sem pozabil. In Peter Handke je bil, so ga zelo visoko cenili, ker pač, kot veste, ne bo nad Berlinom, kot stric, ki je tudi v Avstriji uspel. In tako. V nemškem svetu uspel en izmed Nobelovec in tako naprej. Potem pa, kaj se zgodi, seveda tam leta 1991 Peter Handke reče, nisem proti osamosvojitvi Slovenije v intervju za Mladino in potem je konc ljubezni. Potem pa je seveda Handke se tudi malo meša in zagovarja Miloševiča, potem še celo hodi po Srebrenici in trdi, da se nič ni zgodilo. To je druga zgodba. Potem so povabili tudi ameriške karierne diplomate, ne dva, ki so jih ravno poznali. Kdo je sodeloval? Seveda razmišljali so veliko in seveda najbrž niti disidenti slavni niso niti registrirali. Samo 9 ljudi se je odzvalo. Pričemer se mi zdi, da je zelo lepo, kot je tudi na enem seminarju, ko smo o tem debatirali na tem projektu, Balaš lepo rekel, očitno
ta generacija oziroma ta skupina intelektualcev okoli nove revije ni imela toliko mednarodnih kontaktov, kot je imela marksistična, postmarksistična, pa revizionistična, marksistična, pa generacija v stilu, ne vem, pa lakanovska in kratkrat strukturalistična in tako, ki je imela velike stike tudi z Ameriko, z Francijo, kot vemo, sem pomislimo na Žižka. Ti ljudje so pač na koncu ostali in debatirali s sabo in s svojimi srbskimi kolegi večinom. Razmišljamo na veliko, na koncu pa usual suspects debatirajo med sabo spet teh zadev. Zdaj sem mogoče malo nesramen do njih, ampak ja, tako da. Mogoče samo na kratko, ne. Prvi se je France Klopčič javil, ki je podpiral sistem in je rekel ne, to je res. Klopčič je bil zanimiv, ker je bil tudi malo slovenskega nacionalista in imel svoj lasten nacionalni program, ki ga je predložil že leta 1984. Partiji pa partija ni hotela to o tem slovenska dosta razpravljati. On je bil je napadl Bučarjeve teze, pravi, da to ni res, da pač... Da tudi ne uporablja pojmov pravilno, da govori o nekem bolševizmu, ne govori pa o marksizmu, niti ne o stalinizmu. Ne? On je, mimo grede, Klopčič je veliko vedel o stalinizmu, ki ga, čeprav je dogmatski komunist, ga ni maral, ker je pač preživel kar dolga leta v Gulagu. Menil je, da Bučarjeve teze zavračajo socialistične vsebine gospodarstva, zavrnitev socializma v družbi, kar je bo za njega nesprejemljivo, socializem je kul. Naslednji, povsem drugačni bo Kosta Čavoški, ki je pač znan po tej, ko sem rekel, kritični knjigi, Stranički pluralizam in limonizam, že leta 83, kjer je videl krizo popolnoma drugače od Klopčiča in pač izpostavil je Kosovo, postavil je, pač, da ni pluralizma, nacionalno vprašanje ni rešeno, kar dokazuje pač položaj Srbov in Črnogorcev na Kosovu, dosti srbski način. Za ustavo leta 1974 je imel zakon federalno kot velik problem in se to nadzoruje partija in partija je v bistvu zanalašč naredila nek konfederalni sistem, ki nekaterim narodom ne paše, predvsem ne Srbo. Dosti srbska pozicija. Potem je recimo Tomc. Gregor Tomc, kot bivši panker, je kritičen do pravega socializma, bil je zelo zoprn do socializma, trduje, da so pač nazaduje socialistične države, da so obsojene na gospodarsko krizo in da kriza ni anomalija, ampak prava lastnost. Je bil pa zanimiv, da je rekel, da bi morali vsem, da pričakuje, da bi bila, če bi Jugoslavija dobro funkcionirala, mora biti neka stabilna federacija, na nekem spoštovanju širše celote, ker v Jugoslaviji tega ni. V bistvu je malo kritiziral jugoslovanski zelo ohlapen federalni sistem. Pač drugače pa kot Pankr Tomc videl vladavino družbe strani države kot temeljni problem socializma, skratka država hoče nadzorovati družbo. Debora Daf Milenković je pač pisala o podjetjih, o jugoslovanskih institucijah. Nje se je zdelo, da jugoslovanske institucije pač da samo upravljanje mogoče ni najbolj primerno za princip samo upravljanja za regulacijo v federaciji, zato ker se zahteva neko soglasje, ki ga je pa težko dobiti in seveda jasno podjetje mogla biti čim bolj ekonomska. Avtonomna. Zdaj, Svetozar Stojanović, bivši praksisovci, je pač imel zelo zanimive zamisli, bio proti večstrankarskemu sistemu, bolje liberalizirati, demokratizirati obstoječi enostrankarski sistem, veliko upanje je polagal v socialistično zvezo delovnega ljudstva, iz katere naj bi nastal nek nov demokratični moment. In jasno, napadu je preveliko kot Srb, da avtonomne pokrajine imajo preveč pristojnosti, kar je spet klasičen srbski opozicijski diskurs tistega časa. Veliko Rus je bil res zanimiv, ki ga je tudi težko razumeti. Razvijal je nek koncept ekosistemske regulacije. Govoril je o postsocialističnem socializmu,
govorijo o levičarskem konzervativizmu, ki temelji na ekosistemskih načelih, česar pač jaz nisem glih dobro zapopadil, ampak glavno skratka poskušal je rešiti socializem brez komunizma, no, na tako rečem. Zveza komunistov bi se morala znova aktivirati vse ideje, o katerih so razpravljali v 50-ih letih, takrat, ko so jih malo zatrli, in od primaknuti se mogli distribucijske k produktivnemu samoupravljanju. Samoupravljanje je kul, ampak je treba zagrabiti drugače. No, povsem drugačen je bil hrvaški ekonomist Marjan Korošič, ki je povedal, da je problem v birokratskem modelu policentričnega socializma, pri čemer ga je dalo blizu tem srbskim kritikom, ker ena tipičnih in etatizmu, ne, diskurs o republiških etatizmih je bil en tak diskurs, ki je v Jugoslaviji bil usmerjen proti povečanim pristojnostim republik. Ne. Ideja je bila, le, v Jugoslaviji smo šli preveč v to federacijo, republike imajo preveč pristojnosti in kadarkoli so o tem razpravili, so slovenski voditelji rekli, ha, ne, to pa ni res. Mi imamo svojo državnost, tako je prav. To je bil ta moment. Ne. Tako da, kratka, ekonomija, Korošič je rekel, ekonomija gospodarskih organizacij, tržne mehanizme, konkurenca, skratka, tukaj je ekonomistično, ki gre v smer kapitalizma, jasno. Potem je še celo zelo zanimiv Jože Pučnik, ki pa je pisal o leninizmu, ki ga je imel za protireformacijo evropskega marksizma, in za strašen pojav v nedavni evropski in svetovni zgodovini. In nasprotnik tudi nasprotuje marksizmu, zelo zanimivo debato. Mislim, tak, leninizem, marksizem je dober, leninizem je slab. Komunizem je slab. Ne, ok. Zdaj, poskušam preprostiti, se lahko tudi kaj motim. In njegov zaradi tega je jugoslovanski pravi Pučnik, jugoslovanski realno-socialistični sistem nazadoval od razsvetljenskega modela, skratka. Tako da v bistvu je narava ni samo nazadnjaška, ampak je celo proti, narava režimu Jugoslavije celo proti razsvetljenska. Seveda, kaj on predlaga, svobodno ekonomijo, razvojne programe v političnem življenju, ter konkurenco med zagovorniki in strankarsko življenje. Skratko, on je direktno rekel, pa jasno, zmanjšanje zveznih pristojnosti in parlamentarni pluralizem. Že čemer je treba jasno povedati, le na njegov zagovor, da Pučnik je dejansko resno mislil za socialno demokracijo, bolj nemškega tipa, no? Revizionistično bi rekli komunisti. Rudi Supek pa je na koncu v bistvu imel zelo zanimiv moment, njega je samo nekaj zmotlo, zmotlo ga je, da je Bučar dosti govoril o krizi naroda in Supek je imel celo dolgo razpravo napisal o tem, da o fenomenu nacionalizma in da ni treba vsakega družbene krize si razlagati preko nacionalizma. No, mogoče sem prekaj. Skratka, jaz sem to nekako analiziral in sem njihove odgovore dal na neke štiri vidike. En je, jugoslovanska kriza je širša, ali je širša kriza, ali je samo jugoslovanska. To je tukaj časti jaz. Drugo je predvsem, je to nacionalna kriza, kriza nacionalnega vprašanja, ki ni rešeno, ali to ni važno. In seveda tretja, včasih tudi prva, ali gre za krizo socialno-ekonomskega sistema. In seveda četrto, ali gre za res pravo objektivno krizo, ali je subjektivno, diskurzivno, se nam sem zdi, da je kriza. No? No, zdaj, seveda, tukaj, kot sem razlagal, ne vem, če bi šel v podrobnosti, vsi tej so nekako imeli, vsi so bili pripričani, da je to jugoslovanska kriza dejansko obstaja. Recimo, Klopčiča ne zanima globalna situacija, Kostače Voške se prav tako se dotočajo le na Jugoslavijo. Recimo Tomc ne kritizira tukaj Jugoslavijo, ampak socializem kot tak. Podobno Debora Daft Milenković. Tako da je pa seveda tukaj bil Veljko Rus, ki je pač
prepoznal splošne probleme in Jože Pučnik pač v, kot krizo komunizma, leninizma. Rudi Supek pa je videl problem v nacionalizmu. No, to je ena stvar. Druga stvar je, ali je gre se za nerešeno nacionalno vprašanje, tako se to sta strastno poudarjala predvsem Kosta Čavoški in Jože Pučnik. Medtem, ko sta Gregor Tomc in Rudi Supek tlele jasno povedala, da to ni kriza nacionalnega vprašanja in da diskurs nacionalizma nikamo ne pripelje. Zdaj, ali je ekonomska kriza, seveda vsih devet misli, da je ekonomska kriza. Veljko Rus pravi, da je jugoslovanska kriza posledica politizacije in institucionalne hiperregulacije gospodarstva. Kosta Čavoški in Sveto Zastojanovič sta tudi misla, da je problem samoupravljanja na zvezdni ravni in ustava. Gregor Tomc, Jože Pučnik sta krivila jugoslovanski politični sistem za objektivno jugoslovansko krizo. Klopčič pa ni poudaril sistemskih vzrokov, ki so v redu in mi je treba sem sistem, da mora bolj delovati. In seveda je bila objektivna resnična kriza ali subjektivna. Vsi se strinjajo, da je objektivna kriza. Vendar te subjektivne momente sta pa najbolj poudarjala Klopčič, ki je govoril, da je tudi kriza odnosov med ljudmi, in Pučnik, ki pravi, da je to samo gospodarska kriza samo vrh ledene gore. Medtem, ko je bila ekonomska kriza, mislim, ko je globok kriza v bistvu družbena, moralna, kulturna kriza, ne, ki je tista kriza, ki je pomembna. Ok. Zdaj pa poskušal, zdaj sem najbolj že malo preveč podrobno, kam je stvar šla, no, moja interpretacija, kam je zadeva šla. Najprej povedam, do naslednjih mesecih je anketa popolnoma zabre. Razlogi so dinamika krize, dejansko tudi politične krize je šla. Že preden so oni nekaj dni po tistem, ko so dali ta pismo leto 85 poslali vsem tem intelektualcem, se je zgodil en zelo zanimiv sestanek, ki nam ga je na srečo zgodovinopisja ohranila Slovenska služba državne varnosti, in to je sestanek v Mraku, kjer so se srbski pozicijci Čošić, Tadić in Marković sestali z novorebijaši. V gostilni Mrak v Ljubljani, veste, kje je Mrak na Rimski. Ameriški zgodovinar Nick Miller je to tako zelo fino prevedel, Café Darkness. Čeprav, če smo odkriti, bi bilo boljše, če prevedemo v slovenščine, da je Café Twilight, kar je meni boljš, ki asocira tudi na Twilight Zone. Tam so se pogovarjali in so se seveda razšli. Ne. Srbi so prišli z neko peticijo za Kosovo. Kosovo se je začelo takrat in postal osnovna točka srbskega opozicijskega programa. Naši so pogovorili o Evropi, o srednji Evropi. Pustite Kosovo, tudi mi imamo Koroško zunaj. Pojdimo skupaj v Evropo. Taras Krmavna bi recimo o tem dosti spravila, ker nisem tukaj še omenil. Tarska malo se je pol od njih malo oddalil. Potem, kot sem rekel, to je bilo leto kongresov in septembra pride veliki medijski škandal, da je osnutek Srpske akademije znanosti in umetnosti, kjer objavijo večerne novosti ta osnutek, ki je seveda nacionalističen, si Srbi v eni državi. Ta osnutek je imel tudi en drug program, ki je bil bolj vprašanje konc socializma, posebne svoboščine pa tako, ampak seveda je bilo pomembno to, da so poskušali pač imeti vse Srbe v eni državi, kar je lahko bilo samo katastrofalno, če poznamo jugoslovansko situacijo. Kot en tak odgovor, če je to odgovor, je pa to posledica te ankete, mislim, teze pa so podobne, so seveda objavili 57 številko nove revije kot prispevke za slovenski narodni program, večja neodvisnost Slovenije, ukinitev komunističnega monopola, svobodno gospodarstvo. In kar se leta 87 naredi, je seveda nov en kvalitativni premik Miloševiča iz faze pač partijskega šefa v liderja, nacionalnega liderja. Tisto njegovo obisk Kosova in niko ne sme, da vas bije, ki je šlo mimo gre takrat v Sloveniji popolnoma mimo. V Srbiji so to ponavljali, zato ker je imel že pod oblastjo celotno radio, televizijo in politiko tudi časopis.
Zdaj, seveda Milošević je že takoj, ko je dobil oblast, poskušal obvladovati medije v Srbiji in mu je že to dosti uspelo in avtoritarne tendence so bile že povsem jasne, čeprav v Sloveniji so še takrat niso ugotovili, slovenska javnost je zares ugotovila problem Miloševiča in njegove avtoritativnosti jeseni 1987, ko se je zgodila 8. sednica srbskega CK-ja, kjer je obračunal z svojimi nasprotniki Stamboličem in Pavlovićem in so potem naredili res hudo, dobro čistko, no, tako v maniri 50-ih let ali pa 60-ih let v Srbiji. In takrat so tisti, ki so bili še tak, ki je bil še škandal leta 86, postali v bistvu nova ideologija nacionalizma. No? Kratka, zajahal je konja nacionalizma. In skratka, v tej dinamiki je anketa postala že malo brezvezna, izzvenela. Ne? Pa tudi ni bila tako uspešna, kot bi bila na začetku. Zdaj, so bili pa oni edini novorevijaši, ki so uporabljali diskurs krize kot z opozicijske vidike. Ne? Skratka, ti mladinci, krok okoli mladine in ZSMS-ja, še zlasti Slav Žižek, Mastnak, Gantar, Kovač, so od leta 85, predvsem pa od leta 87, uporabljali diskurs krize, tudi Janez Janša, jasno. Ampak drugač. Človekove pravice, punk, nova družbena gibanje, gejovski, lezbični aktivizm, zelena politika, mirovno gibanje, recimo zelo prominentno. Na drugi strani so seveda intelektualci Nove revije poudarili predvsem nacionalno vprašanje in suverenost Slovenije. Zakaj to omenjam? Tukaj je še druga zgodba, kako sta Slavoj Žižek in Tomaž Mastnak postala ideološka utemeljitelja nove liberalne stranke, ampak o tem ne bi zdajle. Zdaj, če nimamo časa, ker je temu lahko bi tem več namenili. Zdaj, seveda, novorevijaši, to je bil njihov čas. Njih se mi uresničile, so se jim mokre sanje, če lahko grdo rečem. No. Oblast se mi je približala, začeli so se, aktivirali so se v Demosu, predvsem v Slovenski demokratski zvezi, ki je bila dost, kako bi rekel, v Demos situaciji Demosa dost progresivna ali pa leva formacija. Pomembne politične funkcije dobijo znani minister Rupel, Bučar je predsednik škupščine in tako naprej. In potem seveda cela ta zgodba, osamosvojitev, razkol Demosa, takoj se skregajo med sabo in Demos razpade in LDS angažira nekdanjega predsednika Drnovška, da se ovohavajo že leta 90. In potem pride prva Drnovškova vlada in potem druga Drnovškova vlada in tako naprej. Skratka, začne se na kratko vladavina LDS-a, ki je naslednica za SMS. Skratka, krog mladine in teh liberalnih, levoliberalnih, nekaterih tudi lebe, recimo Mastnak je že v leta 90 rekel, jaz se tega ne grem, najprej 91, pardon, in tudi ni bil glih nadušen od samosvojitve v Slovenije. Ampak ta krog, ali pa ti krogi, bolj levoliberalni, opustijo diskurs krize, se ukvarjajo z, eni dobijo tudi nove funkcije, eni dobijo NGO-je in eni postanejo prominentni na fakultetah. Na drugi strani pa krog nove revije še zmeraj goji in razvija diskurs krize dalje. Niso zadovoljni. Zdaj, kaj to pomeni? No, zdaj, če pomislim, če zdaj sumariziramo, kakšen je bil ta opozicijski program Nove revije leta 86. Je bil temeljen skozi diskurs jugoslovanske krize. Skratka, nacionalno vprašanje je bilo pomembno, nepravično narave jugoslovanske federacije, to je ena stvar. Druga stvar je monopolni, kot so rekli, avantgardni položaj Zveze komunistov, kot izvirni greh. In tretje vprašanje industrijske demokracije, ki v bistvu je na koncu privede seveda v restauracijo kapitalističnega gospodarstva, če hočete. Čeprav ni nujno, da so mislili, da bi bilo treba vse privatizirati, kar se je kasneje izkazalo tudi, da v slovenskem kontekstu ni šlo tako smer, kot je druge. Kratka, kaj tukaj druži te,
te tri probleme v letu 86. Skratka, partija mora biti, moramo izključiti iz enačbe. Partija je problem. Ideja o prevladujočem subjektu v družbi, ki je škodljiv in ga moramo premagati, če se hočemo krizo rešiti. In to so novorevijaši zadržali tudi, vsaj večini, razen tisti, ki so seveda šli k liberalni demokraciji, pa potem prišli nazaj, pustimo. To so zadržali v tem diskursu krize tudi po letu 1991. Z eno spremembo, medtem, ko je bila vloga partije prej pregledna, je v 90-ih letih postala skrivnostna entiteta, mimikrira demokracijo, vsi vladuje vse niti družbe, skratka, ta diskurs je dobil naravo teorije zarote. Zdaj, diskurs jugoslovanske krize, če dam za zaključek, je bil pač dežnik za različne krizne diskurze, ki se je pač lepo ujel noter. Če vidite, tudi, ko sem razlagal, vse malo približal, kaj so ti anketari, oziroma ti, ki so se odzvali, povedali. Meni je zanimivo to, da diskurs krize lahko preživi krizo, kateri je bil ustvarjen, in tudi državo. Ne. Jugoslavija že dolgo več ne obstaja, medtem ko diskurs o krizi, ki je oblikovan kot diskurs jugoslovanske krize, na nek način ustraja v slovenski javnosti, po mojem mnenju. Diskurs jugoslovanske krize, ki je oblikovan v 80-ih letih, je postal osrednja točka ideologije in političnega programa slovenske politične desnice. In to že zelo malo, še zlasti potem po letu 94, ko se je začela Depala vas, ko se je bolj, ko je postal Janez Janša osnovni lik desnice. Čeprav je bil prej pač pri podruščini za SMS, ampak to je neka tematika, v kateri zdaj nimamo časa preveč. Skratka, da je lahko diskurs krize uspešen, predvsem pri tistih intelektualcih, ki sprejemajo zelo dihotomni pogled, schemo, template političnega prostora in zamero. Ker govijo kakšno zamero, to ni nič novega najbrž. In seveda jasno, ta diskurs na nek način danes govi SDS. In ta diskurs tudi SDS-ovski antikomunistični diskurs krize, ki še zmeraj obstaja, še zmeraj je to kriza, ker še zmeraj nismo naredili to, kar mogli narediti, da bi preprečili tem ljudem, da tranzicijski levici, ki je zdaj že ne vem katera generacija in še zmeraj vlada v Sloveniji, nosi sledi diskurz o jugoslovanski krizi, scheme, izraze, antikomunizem, odpor do tradicije SFRJ, ampak seveda so novi elementi, Soros, kulturni marksizem, LGBTQ ideologija. To gre tudi z trajektorijo te stranke, ki je iz neke antikomunistične socialne demokracije prešla v neko, tam okoli leta 2004, v neko konzervativno evropsko neoliberalno stranko in potem prešla zdaj že počasi v populistično, oziroma če lahko rečem, desničarsko stranko, ki je šla še naprej. Ne. V tem trendu na desno. Skratka, diskurs krize, ki je nastal kot diskurs jugoslovanske krize, se je pač na nek način razvil in iztekel v en tak desničarski diskurs, slovensko varianto desničarskega diskurza evropske krize, ki je prisoten na mnogih kanalih, tudi odtočnih. Hvala. Najlepša hvala. Hvala, Marko. Zdaj pa čas za vprašanje. Sicer mogoče lahko na tej točki prižgemo luči, po mojem, ker sicer absolutno ne bom dvignil nobene roke v občini. Hvala, Andraž in Arne. A sem bil predolg, mogoče? Govorili ste veliko o teh devetih, sem imel vsak imel neko svojo stališče, ki ni bilo čist, ok, gremo v čisti neoliberalizem ali pa v čist nov sistem, ampak ne bom malo popraviti ali pa kar jim ni bilo nekako všeč, daj se je pol to, mislim, a so oni imeli vedno v mislih nek ali bolj ekstremno rešitev, pa niso hoteli reči, ali so mislili, da takrat to še ne bi šlo,
kako je šlo zdaj v to smer, kako je zdaj Slovenija. Oni si pač, po mojem, niso predstavljali, da bomo tako šli v... Jaz mislim, da ne. No, mislim, glede tega, danes gledamo seveda lahko po pravici neoliberalni pogled, ampak jaz mislim, da tudi oni niso videli neoliberalni. Mislim, da ben ni bil, ki je pretirano navdušen na tedanje Tečerjeva Reganom in tako naprej. Bolj so videli pač Nemčijo, nemške, bavarske, krščanske socialce ali pa nemško, recimo Pučnik, predvsem nemško socialdemokracijo, ki je takrat še nekako, ali pa francosko, vse so brali zadeve. Ne? In, niso bili pa najbrž tudi tem desničarskem najbolj navdušeni. Sam so bili prepričani, da je ta neoliberalni vlak je že takrat na nek način zalaufal in je bilo že v Jugoslaviji jasno, da bo treba ekonomske stvari upoštevati. Koliko se je pa čez to, recimo tudi kasneje, nobena stranka ni zahtevala prv leta 90 popolne privatizacije vsega, ne, pri nas. Pa tudi neki so že tudi poznali, še zlasti polke LDS prevzel, so tudi, če ne drugega, so rekli, dajmo mi to rajš malo privatizirati sami, ker pa prišli drugi, pa bomo mislili njihovi izvajalci, je to treba. No, mislim, tukaj, ampak sami tem zahtevali pa so zahodni sistem, to mi je bilo popolnoma jasno, in tukaj so malo mimikrirali in se malo prilagajali, če bi bilo čisto svobodno, bi najverjetneje rekli, dajmo, kaj ga mi seremo s tem socializmom, dajmo mi kot prvo narediti nekaj takega, kar je v zahodni Evropi, ne toliko v Ameriki, po Angliji, ampak v zahodni Evropi, na Bavarskem, po moje, so videli München kot no, tako lepo, bolj kot Avstrijo, ki v tistem času ni bila spet. Po drugi strani pa so seveda hoteli rešiti, so videli tukaj tudi, bili so pa nacionalisti, ki jaz mislim, imam tlele v nekem takem, jaz, ko sem pročeval 19. stoletje, vidim romantični nacionalisti, tipa Mazzini, ali pa pred prvo polovico 19. stoletja, kjer so videli v reševanju nacionalnega vprašanja, ki so ga odprli sami, partizani so ga zaprli recimo na Togo, ampak so videli tukaj kot rešitev za mnoge probleme tedanjega časa. No, ne vem, če sem odgovoril, ampak. Prosim. Ja. Jaz sem prenislo brata. Jaz bi vprašal, odrema bi vas vprašal, če lahko malo podrobneje razložite. Uno, levo spodi, ko piše, da je diskurs krize uspešen pred tistih intelektualcev, da sprejema specifične dikotomne skene političnega prostora. Aha. Kaj so to? Jaz mislim, da gre se za to, uspešen je zato, da vidijo, to je čisto simpel, da ni kakšne posebne teorije, ne, to je pa čisto moja, gre se bolj za, mogoče to psihološko tukaj, da gre za, ali antropološko bom rekel, gre za dojemanje to ali to. Ne. Mi, vi, ne gremo, ne, tist partizan bi rekli Američani, ne, v negativnem smislu, ne, in to je način funkcioniranja, mislim, saj v tem tudi samoupravnem socializmu ali v parlamentarni naši demokraciji zmeraj bilo je ideja, da se poskušajo interesi uskladiti, ne, na nek način. Tukaj sta, mislim, te principi Kardeljevi in niso tako dalje, saj na tem nivoju, no, na osnovnem nivoju. Tukaj pa mislim, da tisti intelektualci, ki zamerijo, ki so proti tem, ki vidijo vse slabo lahko, na ta način so bolj mislili. Ni tlele kakšne velike teorije, hočem samo opozoriti, da to je šlo v eni debati o diskurzu krize ali diskurz krize lahko sploh en tak splošen in ali je lahko diskurz krize dominanten v neki družbi, ne, in potem smo v tej debati pač, ja, lahko je za koga, ki ni nujno, da si intelektualec v tem času pomaš diskurz krize. Seveda, v drugi polovici 80-ih let je, ko je pač režim res bil v krizi, vsakojaki je ta diskurz krize, ti si fizično videl, da je stvar v krizi, no, mislim, ne, da je bilo tukaj, ni bilo, v bistvu je bilo težko ne videti neke
neke krize tedanje, tudi, tudi smisla, ne, ki je, ga je izgubljal počasi. To se jaz tudi prav dobro spomnim, tako da ne vem, če sem bilo lepo. Glede na to, da so pač te teksti na star sred 80-ih, pa glede na to, da je en prispevek, ki prav razumem, bil tudi od ekonomista, da če človek bere ekonomsko zgodovino tega obdobja, je jugoslovansko gospodarstvo takrat že davno delovalo po nekih principih, ki so bili v bistvu precej bliže kapitalističnemu tipu gospodarstva, kot pa ne vem, nekemu centralnemu planiranju Sovjetske zveze. Pa iz te vaše predstavitve se je zdaj zdel, da mislim, v teh prispevkih res govorijo, kot da je Jugoslavija takrat pač centralno planirana centralno planirano gospodarstvo, brez kakršnekoli avtonomije podjetij oziroma pač je davno je takrat tudi profitni motiv v podjetjih tisti, ki usmerja. Davno je bil tudi že prej. Ampak torej, v teh zapisih se pa se obravnava kot da tisto, kar bi lahko poimenovali kapitalizem in proti čemu stremimo, pa tega ne naredimo, da je to nekaj popolnoma drugega kot to, kar se mi gremo trenutno. Pač, torej, tukaj obstaja neka diskrepanca med tem, kako je jugoslovansko gospodarstvo v 80-ih dejansko delovalo in kako se ga v novi reviju. Ja, jaz mislim, da ja. In dejansko tukaj eno, sicer nisem v ekonomski zgodovini, ampak je ena problematika tlele, ki je kako to zagrabiti in dojemati. Seveda so se oni trudili, da izpostavijo, to je zmeri pisal Gučarov, bolševizmu, leninizmu in ne vem kaj, ne, da izpostavijo ena izmed stvari, ki bi lahko bolelo nasplošno že prej, že od 50-ih let, 60-ih let nazaj, oblastnike je, ne se trudili s tem samoupravljanjem, isti ste kot na vzhodu. Ne. In to so hoteli, to je bil tudi malo njihova agenda. In zato govorijo o bolševizmu, ne pa samo o socializmu. Ne. Pa leninizmu. In tako, to recimo tudi kritiziral edini tisti, ki je zagovarjal sistem Klopčič, ki je rekel, zakaj mi ne govorite, razlika med stalinizmom in kakšen leninizem, kak ima to veze, mislim, kaj mi s tem govorite, pravljate. Ampak na ravni teh podjetij in te ekonomije, jaz pa mislim, da so tukaj mogoče bolj videli ene par stvari. Ene so bile dejansko te administrativne ovire, ki so jih imela podjetja, kjer so se mogli klanjati, in so ene zadeve so bile, da so tisti, ki so imeli izgubo, je mogla pač nekako država oziroma družba pokriti. Ne? Druga stvar, kar jih je mogoče motilo, je, da so podjetje v tistem času, niso se ukvarjali sem s podjetništvom, ampak so imela kot samopravno podjetje tudi funkcijo reprodukcije družbe, kar pomeni, da recimo, ne bi hoteli priznati, ampak da so vlagala tudi v ne vem, to, ali pa BŠK tamle, v bazene, pevske društva in tako, kar so bili v bistvu obvezani ne, v sistemu samopravne, v šole, v neko okolje, v stanovansko politiko, čeprav to mi bilo tako uspešno. In tukaj definitivno je pa lahko že v tistem času jugoslovanska ekonomija se morala že vklepati, tudi med sabo je funkcionirala, bilo je oglaševanje, bilo je predajanje, je morala dejansko funkcionirala dost kapitalistično, ne. Se je tudi morala je zaradi pritiskov mednarodnega denarnega sklada, in kjer je bila zadolžena. In se, oni so pa zahtevali že praktično čist neoliberalne reforme, že tako je leta 82. Tako da tukaj je to več pogledov na tem kako, na kakšen način so videli, ampak zdaj, če danes mislimo, da so... Je pa pomembno, da so bila ta podjetja javna, oziroma, da je bila to družbena lastnina. In to je bil problem, ker najprej so mogli družbeno lastnino, potem ko so hoteli privatizirati, ukiniti pa narediti državno, mislim, lastnino, oziroma javno lastnino, ne? Ker družbena lastnina ni bila posebna kategorija, še lepo so lahko privatizirali, to poznamo to zgodbo. Ampak družbena lastnina v tem kontekstu se mi zdi, da je
da jih je motla. No? Motla je pa tudi ljudi okoli mladine, kot recimo Bogomir Kovač, potem so pisali ti mladi ekonomisti, ki pa sploh niso bili za totalno tečerjanstvo ali pa karkoli, ampak kaj je to zdaj, ta družbena lastnina, kaj se mi gremo? Pejmo, uveljavimo raj delničarstvo, recimo. Ja, so bili neoliberalni za to ali to, ne vem, ampak vedo, ok, prosim. Sam zelo z enim komentarjem na vprašanje od kolega, ki je vprašal nekaj zamišljenih ekonomskih modelih pred našim intelektualcem. Ne? Jaz sem nekaj časa nazaj gledal neko predavanje od Tomaža Mastnaka in ne glede na to, kaj se zdaj mislimo je danes, pač se mi zdaj pač zabavno pač to, da se je javno upravičil za svojo vlogo, ki jo je dogral v takratnem pač liberalnem gibanju korporacije kapitalizma v Jugoslaviji. In tudi on je pač odkrito povedal, da pač ravno to je bil problem, ne? Da pač takrat te vse te situacije z liberalnih pogov, kjer je bil on, pač res so teh ekonomskih modelih sploh niso razmišljali. Ne? Oni so bili pač ujeti v te svoje liberalne ideje o demokratizaciji, o človekih pravicah, o anti-autoritarnosti in tako naprej. Ne? Pač in, pač za njih je bil problem jih to, da pač niso sploh razmišljali o teh modelih. Ne? Pač, oziroma im je bilo to neka sekundarna stvar. Ne, se pa, ki so recimo vsaj neoliberalna demokracija pri nas je neka posebna, mislim, oziroma skozi zbilo ZSMS-ja, zato ker oni niso, so hoteli delati neko privatizacijo, ampak ne preveč, pa dajmo jo usmerjati, niso hoteli, tako rekel, hoteli so privatizirati na neoliberalni način. Tako, kar je bila zelo ena hecna pozicija. In zauzema se seveda tudi za alternativne oblike in tako. Tukaj so čutili, bilo je neko nelagodje. No? To so bili ljudje, ki so cela osta pisali, bili veliki levičari, pisali, se norce delali iz Regana in Tečerjeve in potem kar naenkrat so gud... Je bilo neko nelagodje tukaj. No? Tudi. Ampak je bilo pa taka stvar. Ne? Stvar je... občutek, milenaristični občutek, konc je tega, zdaj smo se vrnemo nazaj, kapitalizem, kaj čemo, ne? Dajmo ga poskušati regulirati čim bolj. Ne? Tudi z njihovega stališča. To, da se pa Mastnjak upravičil, sem mislim, da se doskrat, zdaj zadnji čas. In tudi, mi je tudi to simptomatično. Meni se pa zdi fino, da je treba gledati mačkem preko tega in recimo, če sem jaz toliko star, da se to spomnim kot dete ali pa kot otrok, ne, malo mi je v glavi, recimo, jaz sem bil star, ko se jaz sem osvojila še 15-16, mi je, se mi zdi, da bi bilo fino, da se počasi razmišlja tudi o tej zgodovini preko izkušenj akterjev, ne? Ker ta generacija 80-ih in osamosvojiteljska generacija je zelo močna generacija, ki nas je od začetka 80 kulturno in ekonomsko, vse celot je vzpostavila to. Ne? In tudi tle treba gledati Mastnaka, ki svojo vlogo za nazaj. Na tem točki ga vidim podobno kot Dimitrija Rupla, ki piše o... Ga pa tudi ne bi podcenjeval, no? Nikako ne. Tudi Mastnaka ne, mislim, bil je v tistem času fascinanta. Jaz sem napisal in članek tudi o tem, ko je se zajebal na sodišču, recimo leta 86 so ga nekaj vrteli. Super. Ampak je pa to, da se... Da mu je... Vse to v enem članku sem dal pač primer, recimo, kako je gledal nazaj Mastnak, na prvnem začetku članka citat, najprej Rupel je rekel, mi smo naredili državo, demokratizirali, zrušili smo berlinski zid, yes, potem Mastnak, fuj, mi nismo nič vedeli, vse smo zajebali. Ampak jaz mislim, da bi se zgodilo podobno, tudi če te dva ne bi tle bila aktivna, no. Čeprav sta bila pomembna akterja oba in ne moram zanikati. Še kakšno? Mhm. Do kjere mere potem po padcu Jugoslavije potem res postalo to stališče o neki globoki partiji skupno temu celom krogu Nove revije? Je bilo to sam promin, ker so pa bili blizu SDS-a, tudi pri teh nekih bolj heideggerijanskih?
Bilo je blizu, zato ker, mislim, tukaj sem tudi delal, to so zanimiva dinamika v 90-ih, ko ti ljudje, ko niso glih srečni, z, mislim, če bi nekateri tudi šiftajo, ne? Rupel recimo je se usedel v, udobno v stolček LDS-a in se šele potem proti kasneje sprl in spet šel pač Janši. Ampak kaj bi rekel, da je ta stvar je bila kar usrednji, no? je bila kar ideja, eni so bolj radikalno to dojemali, kot recimo ideja udbomafije, Kučanovega klana in tako naprej, ampak ta ideja, da ta partija se še ni, je bila kar, da bi mogli narediti lustracijo, da bi se mogli oddaliti od tega, da ima partija še zmeri oblast, je bila še zmeraj močna in to so recimo lepo se videli iz različnih izjav. Ena izmed, povezano pa je z vstopanje v Evropsko unijo. Ne? Seveda, za vse je bilo vstopanje v Evropsko unijo na ultim odgovor, pa vstopanje v NATO tudi posvojijo, čeprav levica niti ne tako z velikim veseljem. Potem se pa začnejo problemi zaradi Italije. Italija blokira vstop zaradi premoženje optantov, čeprav najprej so Italijo dobro okoli obrnili, da je sploh priznala osimsko mejo. No, skratka, tukaj so bili mednarodne razmere in Slovenija pod Drnovško vlado poskuša na nek način čim bolj to dinamiko izkoristiti, kadar je leva vlada naredi en korak naprej v Italiji. In potem stvar je bila tam v zastoju v letih 95-96, ko je Berlusconi in kako, da bi ta proces približevanja Evropske unije šel naprej in potem je Drnovšek angažiral Solano in je prišlo do tako na španskega kompromisa leta 96, ki je bil tudi en izmed največjih uspehov mlade slovenske diplomacije. No, zakaj to govorim? Zato, ker to so spremljali ti novorevijaši kot zelo kritično. Ne? Zato, Drnovšku in LDS-u je uspelo z velikimi težavami, ki je uspelo premagati to nasprotovanje res ogromne sosede in priti naprej podpisati pridružitveni sporazum. Ki so ga seveda tudi na desnici podprli, čeprav s tistenimi zobmi, ampak takrat so napisali leta 97 na čudoviti tekst, ki je zelo zmeden, novorevijaši z imenom Ura evropske resnice za Slovenijo, ki je zelo hecen in v katerem tem pisal so naredili, so bili nekako, po mojem mnenju so bili zelo izvirni, ki so razvili neke vrste proevropskega evroskepticizma. No? Bili so proti, da bi šli v Evropo, zaradi tega, ker so se bali, da bi proti španskemu kompromisu. Španski kompromis je pač dovoljeval, da lahko vsak iz Evrope v naslednjih letih kupi premoženje, ker prej je bilo to prepovedno zastavo, da bi tujci imeli nepremičnine. In tako bi mogli to spremeniti, samo so to naredili, spremenili mečkem prej. Ker niso pa hoteli samo Italijanom dovoljiti. Čeprav več drugih ljudi kot Italijanov je kuplo, bil je strah, da bodo Italijani pokupili cel kras in priključili to. Ne? In to Bučar, ki je bil sicer eden izmed bolj razsodnih ljudi na tej stvari, so vsi so noreli. No? So bili zelo proti in so napisali to Uro evropske resnice in tam je čisto jasno. Osvojili smo se, stvar ne gre nikamor, zakaj, zato ko imajo stari centri oblasti. Tudi recimo sindikati so v bistvu še zmeri partijski, ki imajo nič ni gre, vse narobe, kulture v kurcu. Mislim, tako, zelo, zelo jasno. Vse v ozadju je bilo to tam, je bila ta ideja. Tako da ja, so gojili to idejo, dejansko. Ne? In tudi ta prokoljančar. Ampak to, da eni so bili bolj radikalni, eni manj. Recimo, Jančar je pisal o egiptovskih loncih mesa. To je bila debata v sobotni prilogi, kako si, on je bil tudi dosti upoštevan, tudi bolj na lep kot pisatelj znan. Ni bil pa toliko radikalen, da bi zdaj rekel, da je bil čist, da bi rekel danes desničarski populist. Tako da, tukaj so bile nijanse, ampak ta ideja te entitete, ki je zdaj skrita in je bilo treba
je bila prisotna in se je bildala. Ne? In še zmeraj o tem razmišljajo, čeprav zdaj jo najverjetneje že govorijo o večji generaciji. Ne? Generacijah. In ampak so še zmeraj dediči revolucije, ki vodijo grdo levico ali karkoli že. No, to sem mislil. Upam, da sem odgovoril. je bilo. Lahko na moj članek o European Hour of Truth, ali kaj sem napisal, naslonim, o tem sem pisal. No. Mogoče za zaključek, glede teh velikih akterjev osamosvojitve, kaj se je pa zgodil spomenko Hribar, ne? Zaradi tega, ker ona sredi 90-ih nekje pa postane članica Kučanovega klana. A se ve, zakaj je naenkrat padla v... Ona sama v kombizerote tam... Ne, gre se za to, da se je ona v bistvu uprla. Ona se je z Janšo že takrat 92 skregala in je bila proti temu, da bi šli na desno, ne? To je čisto verjamem, kjer je rekla. Potem pa tudi seveda je imela zelo jasen to idejo te narodne sprave, kako mogli speljati, ni bila z ničemer zadovoljna. In napisala je tisto knjigo Svet kot zarota, mislim, da je bilo to leta 93, ampak mislim, da je že tam leta 92 je že imela te intervjuje, kjer je povedala, da se tega ne gre. Po razpadu Demosa se je to šlo počasi. Ne? In da je imela to svojo agendo, kjer je ustrajala narodne sprave. In, čim agenda je taka, ne? Vsak mora svoje priznati. Recimo, bivši partizani niso marali zato, ker je ona, ne sem za tega, pač treba je pripoznati poboje, to ni bil tudi za njih problem, ampak zato, ker je kot pozitivno obravnavala samo nacionalni boj, ne pa socialnega. Ne? Recimo, ne? Tako da je bila ena taka posebnost, je pa zanimivo, da je obdržala to neko čutek, ne vem, to karizmo matere naroda, ne? Ki se je šlo pol do tega, da je to pač kot PR-ovsko potezo posvojil Pahor svojom in inicijiral tista dva stebra kot spomenik žrtvom vseh vojn, no? Ki je zelo prazen. In je pol tudi ona ni bila s tem zadovoljna. Ne? Seveda, on pač, ja si, nikoli ni bila zadovoljna. Ni bila zadovoljna tudi z enim mojim tekstom. Če kakšno vprašanje, če ne, se mi zdi to dobra točka, da zaključimo. Najlepša hvala, Marko. Hvala vam za pozornost. No, da ste nekdo sploh o teh ljudeh hoče poslušati, zdajle, se mi zdi fenomenalno. Hvala. Se vidimo naslednjo sredo na predavanju tovariša Nejca Kralja in Inštituta za delavske študije o oportunizmu v drugi internacionali. Tako da, gremo malo nazaj. To zveni zelo fajno.